Gledate oddajo Klepet ob kavi. Lepo pozdravljeni. Za vse tiste, ki se sprašujete, zakaj ste se rodili, s kakšnim namenom ste tukaj, kaj pravzaprav smisel tega življenja ravno tukaj, torej na planetu Zemlja in kaj se bo zgodilo, ko boste umrli, kaj se dogaja s prejšnjimi življenji, danes je oddaja torej za vse vas. Ob meni je namreč jasnovidec in pa hipnoterapeut Alen Marič. Lepo pozdravljen, Alen. Pozdravljen. Torej, danes bom midva govorila o zelo takih stvareh, ki zanimajo pravzaprav se mi zdi z leti vse več ljudi, sploh ko pridemo v določeno zrelo obdobje, se začnemo spraševati, zakaj živimo. In če kar začnemo na začetku, zakaj se pravzaprav sploh rodimo? Ja, pozdravljeni tudi vsem vam. Rodimo se zato, enostavno, ker duša hoče imeti neki energetski nivo, torej napredek. Ne? Uh-huh. Duša ima, že bom rekel, že pri samem ustvarjanju, že ima sama izbiro, ali bo potem pač, ko zapusti zemeljsko smrt, oziroma ko zapusti zemeljsko življenje, ali se bo potem še utelešala naprej, ali ima dovolj, ker v bistvu namen vsake duše je razsvetljenje. Ne? Okay. Zdaj pa ljudje smo tako narejeni, naštimani, da vsi hočejo biti, bom rekel, samo svetla bitja. Ne? Imamo pa tudi neke teme vseb. Ne? Kar je seveda, vsake ima, definitivno. Tako, kar je seveda ok, pomeni yin-yang je vedno bil, vedno bo. Ne? In tudi bom rekel, tukaj je tak, vedno imamo mi tudi lahko včasih slabe trenutke in tukaj pokažemo svojo pravo masko oziroma pravi obraz, kako na neko določeno stvar reagiramo. Ne? Uh-huh. In tukaj dejansko za svojim dejanjem, kako mi na določeno stvar reagiramo, tudi dejansko potem nosimo na energetskim nivoju svoje zapise. In duša, že pri samem spočetju, ko se pač duša spočne, že ima določen izbor, bom rekel, za prvo utelešanje. Ne? Torej, potem, mi vemo, kaj se podajamo, po kakšne izkušnje prihajamo. To bi rekel tak, naprimer, aha, je že bil nek trenutek, naprimer, to sem že videla, slišala, čula, prebrala. Aha, zdaj sem v določeni trgovini, točno imam v glavi tist delček sekunde, ko sem že nekaj iz te politi deja vu, tako. In to smo dejansko že videli, ne? Vendar ne tukaj, danes, zdaj, to smo že videli tik preden smo se utelesili. Ne? Ker dejansko za našo dušo vodnice, torej z vodnikom, smo mi že imeli določene scenarije naprej že oblikovani in za en scenarij smo se odločili, torej za določeno življenje smo se odločili. Zakaj? Ker mi, če enkrat, ko imamo prvo telešenje, torej enkrat moramo se dejansko kot dušo utelesiti, ne? Uh-huh. Mi, ko že enkrat imamo nek scenarij naprej določen, ga imamo tudi z namenom. Ali tudi, ne glede na to, če sem jaz prvo telešenje, da vem, bodi si moška, bodi si ženska, aha, naprimer, zdaj v tem primeru ženska, ok, jaz moram pomagati svojemu možu, da bo on lahko svoj karmični dolg lažje poplačal. Mm-hmm. Zakaj? Zakaj sem se pa zdaj za njega odločila? Saj to je njegov karmični dolg, ni moj, ne? Če sem dejansko prvič na zemlji. Je zato, ker jaz morda te iste izkušnje oziroma pridobitve, katere sem v prvem utelešenju pridobila ali pridobil, bom nujno potrebovala v svojem naslednjem, v drugem utelešenju. Okay. Samo za to. Ne? To zdaj razumem. Torej, mi smo tisti, ki se odločamo, po kaj prihajamo, kaj si želimo doživeti, izkusiti. Ne? Koliko utelešenj pa pravzaprav ima ena duša? Pet. Maksimalno pet. Pet? Maksimalno, ja. Zakaj? Odkje? Tudi jaz sem, lahko tudi manj? Ja, lahko tudi manj, ja. Ampak maksimalno jih je lahko pet, ja. Tudi jaz sem dejansko bil nad tem številom malo šokiran. A ne? Ja. Ker določene, bom rekel, vede, kulture, govorijo 500 telešanj, ne vem, neskončno telešanj, a pa ne vem, lahko se utelešaš, dokler dejansko duša ni čista, ne. Pomeni, to nimaš nobenega limita potem na konc konca, ne. Mi pa vsi imamo, dejansko ljudje smo čustvena bitja, torej hočemo neke potrebe imeti zadovoljene. Potreba po ljubezni, potreba po varnosti so dve najbolj važne planetarne človeške potrebe. Uh-huh. In to mi hočemo ljudje vsak dan, vsako minuto imeti zadovoljeno. Potem je tukaj potreba po pomembnosti, po oddajanju, po osebni rasti, pa po neki različnosti. Ne? In najlažje je, ker smo pač v coni odobja, je najlažje na to na nek negativni način zadovoljiti. Negativni uh-huh. način pa ponavadi ni pravi način. Ne? Dan primer, če se mož pa ženo skregata, pa lahko reče mož, tak, zdaj pa grem jaz v gostilno, pa se ga rečemo napije, ženska gre pa, ne vem, v šoping, po novo frizuro, ali pa, ne vem, po torbice, po čevle, pa pač bilo kaj, ne? Torej, da se sama uredi, ampak verjetno se ni uredila zaradi svojega moža, uredila se zaradi samega sebe. Uh-huh. Pomeni, tukaj je tista potreba, itak porablja čas, denar, on pa isto ni bil v pravi družbi in tudi je porabil denar. Zdaj, ko pridete skupaj, pomeni, da oba dva sta na nek negativni način to potrebo zadovoljila, vendar ta spirala gre dol in iz dneva dan je hujše, dokler se pač par ne loči, najverjetneje. Ne? Uh-huh. In že tukaj bom rekel pri sami naši potrebi, ne? Mi ljudje dejansko prevzemamo vajeti svojega življenja v roke. Pomeni, labi bil pa drugi scenarij, bi rekel, mož, ženi, ok, šel je eno uro na sprehod, žena eno uro na sprehod, prijeta nazaj skupaj,
pa reče, oprosti, lik danes mi je slabi dan, ampak točno takrat si mi neki stopla, ne vem, na žulj, dobesedno tako. Ampak to je lahko verjetno, mislim, kakor si zdaj rekel, to verjetno naredi neka oseba, ki ima že neke izkušnje, torej to mogoče kakšno naslednje utelešenje. Kako je s tem? A bi lahko na podlagi torej, odzival naših reakcij, ki jih imamo, torej zdaj si dal dober primer, ne? Dva, ki gre sta v en pit, ena gre v šoping, oziroma potem drugi primer, ki gre sta na sprehod. So to te izkušnje, ki jih v bistvu duša rabi, ali lahko že v prvem utelešenju nekdo tako razsvetljen, da v bistvu že v prvem utelešenju ravna? Težko. Kakor je pravilno, v narekovajih. Ja, se v bistvu, mi rečemo temu hibridna duša, da ima eno ali pa dva utelešenja, pa ima čisto dovolj. Mm-hmm. Ne? Pomeni, da je doživel v prvem utelešenju, bom rekel, ne vem, izgubo najbližjih, kakorkoli, v drugem utelešenju pa ima, rečemo, srečo ljubezni, prej bil pa nesreč, na primer. Ne? Tudi bom rekel, tukaj na en primer se lahko kar odzovem, je bila ena gospa, ko je pač rabila določeno vprašanje oziroma dogovore dobila glede njenega sina. On je danes v drogi oziroma v težki drogi. Mamila, ne? Pomeni, ima tudi nelagorno življenje, kriminala, dosti prisotni in tako naprej. V bistvu ona imela prvo telešenje, on ima pa drugo telešenje. Ne? Zdaj, zakaj ona zraven njega trpi? Ker točno ona bo potem imela te, bom rekel, podobne izkušnje v drugem telešenju, ona sama. In že danes mora z njim neke stvari razčiščevati, torej se mora sama nekaj naučiti. In to je potem tisto. Naprimer, mi imamo en določen problem danes. Problem, oseba A in oseba B. Torej, oseba A lahko to reši z levo roko. Ne vem, dobesedno, ali rabi dva dni, ali potrebuje dva meseca, ali pa dve leta, v glavnem ta problem reši. Druga oseba, torej oseba številka B, je pa konc sveta, torej gre, ne vem, pod most, mogoče tudi razmišlja o samomoru, ali gre, ne vem, v substance, kot so alkohol, droga in tako naprej, pretirane sponesle. In vse živo. Ne? Torej, dejansko, okay. da poteši tiste svoje potrebe, katere se prej naštevajo. Pomeni po varnosti, po ljubezni, različnosti, da in tako naprej. Potem takem, kar si zdaj povedal, lahko narediva en zaključek, da v bistvu so torej duše, ki imajo lahko zelo lepo in lahkotno in srečno življenje. Torej v telešenju, nekateri pa tisti, ki doživljajo travme, bolečino in tako naprej. Ampak to je nekaj, kar smo si sami izbrali. Ne? To se moramo zavedati, ne? Da se sprašujemo, kaj se nam dogaja. Mi smo po te izkušnje prišli. Ne? Tako. Zdaj pa kaj, na meni je pa v bistvu, da ugotovimo, kje je smisel oziroma kako jih rešiti. Ne? Tako. To je v bistvu končni rezultat. Verjetno, tako, ne? Ker če sam zaključim to stvar, pomeni osebo številka A, osebo številka B, oziroma A in pa B, rečemo, ta je imel že izkušnje, ta pa nima izkušnje, torej ta se zauči. Ta pa že ima. Zato pomeni, je dobro, zakaj je bilo slabo v preteklem življenju, pomeni se zdaj dobro izkazalo. Vendar mi se kot ljudje za egom, za razumem ne spominjamo, naša podzavest oziroma naš višji jaz, se pa. Mim gredo tudi naši vodniki. Ne? In bistvo telešenja, ja, normalno, vsaka duša si izbira svojo poslanstvo. Torej, nekdo tudi, ko bo se nehal dokončno telešovati, pač bo šel v luč, v naš skupni dom in bo, rečemo, v svoji skupini duš lepo bival in bo čutil brezpogojno božansko ljubezen. Ene duše se pač želijo, bom rekel, naprej nekako vključiti še, ne? Naprimer, da bo nekdo bo duša vodnica potem. Nekdo temu reče angel varoh. Vodnik, duša vodnica. Nekdo bo spremljevalec duš, nekdo bo dejansko čistilec duš, zdravilec duš. Potem tudi, seveda, vodniki imajo dejansko potem hrepenenje, da se lahko tudi oni potem napredujejo, da lahko tudi pridejo, rečemo, na nivo duš, kot so starešine in modreci. To bom rekel tik, pač nekje tik pred, bom rekel, pravim stikom z božanstvom. Ne? A torej, če sva čist, lahko povzameva, da pravzaprav nikoli ni zares konec, kljub temu, da recimo v tem svetu tukaj zdaj naše telo enkrat torej neha funkcionirati, srce se ustavi, ne? Smrt torej ni konec. To je tako, to je zanimivo in to je dejansko tudi fascinantno. Takrat mi šele nekje začnemo živeti. In zdaj spet beseda smrt. Torej, ljudje se bojimo tega. To je strah. Strah. To je strah in dejansko, če nas neče so strah, ali pa če mi v nekaj dvomimo, torej, če mi tudi za malo podvomimo, aha, jaz ko umrem, ničesar več z mano ne bo, torej, ne vem, truplo bo zgnilo, moje energije ni. Torej, če ne verjameš, nimaš upanja, nimaš ničesar in bom rekel, strah ali dvom je enako. A ne? In tudi prej, ko ste dali vprašanje, ja, če si mi sami izbiramo določene stvari, britke ali slabe, pomeni, da ima oseba lepo življenje ali manj lepo. Točno tak, ja. Ker, naprimer, tukaj se pa lahko vrnemo že na karmični dolg, torej oziroma lahko nadaljujemo tema karmični dolg. To pa pomeni, da sama duša že, rečemo, da ima drugo ali pa tretje telešenje. Ne? Aha. In dam, rečemo zdaj, bom rekel, malo bolj neljubi scenarij. Prav? Duša pride na zemljo, se utelesi, se ok. Vendar predno se utelesi, točno za svojim vodnikom izbira scenarij, kateri bo izbral. Zakaj? Ker v določenem življenju moram srečati določeno osebo. Rodila se bom kot ženska, rodil se bom kot moški, bela barva kože, ne vem, verospoved ta in ta. Rodila se bom, ali pa rodil se bom na tem in tem kontinentu, to je to Severna Amerika, Južna Amerika, Srednja Amerika, Evropa, Avstralija, ni pomembno. Ne?
tudi bom rekel arabske države in tako naprej, Rusija, Afrika, ne, pomeni svet je svet. Odločimo se tudi dejansko, ali bo to mesto ali bo to vas, oziroma katera država in ali bo to mesto ali bo to vas. To vse vnaprej določeno. Seveda. Kaj pa smrt? Tudi. Ena so planirane, ena so pa ne planirane. Bomo prišli do tega. Ne? Ok. Dejva, zdaj samo pogledati si aktualne klepetove dogodke, potem pa sva tako nazaj. Ok. 17. februarja vabljeni na spletno delavnico za ženske in moške, kjer se bomo naučili, kako genialno ravnati drug z drugim. 8. marca pričenjamo spletno delavnico Sam svoj čakra mojster. Postani sam svoj zdravitelj, sam svoj guru, sam svoj mojster. 27. januarja začenjamo 4-mesečni tečaj meditacije, ki bo potekal preko spleta. Tako za vse tiste, ki vas je tale tema pritegnila, 4. marca Klepet ob kavi skupaj z Anito Rehar organizira izkustveni večer kanaliziranja iz onostranstva. Lahko se seveda prijavite na naši spletni strani klepetobkavi.si ali pa nas pokličete 02-6200-230 in dobite torej vse potrebne informacije. Torej zabeležite si datum 4. marec. Tako mi dva z Alenom pa sva nazaj. Torej zdaj sva govorila ravno recimo o tej smrti. Ne? Torej ali si jo zberemo, rekel si, da je lahko planirana ali pa ne planirana. Kako? Če si rekel, da vse planiramo, kako ja. Bomo živeli, kaj se nam bo dogajalo, kako bomo umrli, kdaj bomo umrli? Dam na primer primer. Bil je moj zelo dober prijatelj, pa moj znanec. Ne? Bil je poznan po vzhodni regiji naše države, bil zelo, zelo poznana oseba. Bil je tudi glasbenika. Ne? Pri 47. letu starosti je človek sam umrl. Samomor? Je sam je umrl. Pomeni, sam je umrl. V bistvu umrl, pač, ampak umrl zaradi bolezni, torej umrl zaradi raka. Ne? Okay. Zdaj pa, kaj je bil pa tukaj, bom rekel, še večji, bom rekel, tis handicap. Ta oseba je bila zelo ljubljena, priljubljena, dobesedno nasmejala vsakega. Velik tak je zelo hitro umre. Ja. Ja. Bom rekel, ja. Ker bom rekel, dosti je tudi igral na veliko porokah in tako naprej. Ne? In pač umrl je tam, ko ga najbolj boli. Pomeni, imel je raka pod jezikom, bil je pa frontman ene skupine. Ne? Raka pod jezikom je imel, 2-3 leta se z njim boril, ga nekako premagal in čez čas se ta rak pojavil, potem ga pa kar v zelo kratkem času dobesedno dokončno pač premagal rak. Ne? Zanimivo pa to, da potem vdova je čez nekaj časa prišla do najdveh ne? In dejansko je pač malo dobla hotela imeti neke odgovore. Zakaj je ta oseba, oziroma ne bom zaimensko govoril, ampak zakaj je ta oseba tako hitro umrla, razočaranje je bilo. Ne? Je pa nonstop čutilo, da ima, bom rekel, njen pokojni mož določena sporočila za njo. In tudi je imel. Ne? Ampak predvsem je zanimalo, zakaj je mogel iti. Mislim, iz zemlje. Ne? Šel je samo zato, ker je imel drugo telešo, na prvem telešu je imel pa dejansko on tiste, oziroma zdaj plačo posledice, zdaj dobo karma, karmični dolg je plačal. Ker prvem utelešenju je on bil tisti, kateri je preprodajal drogo mladim ljudem, mladim osebam in je mnogo, mnogo mladih človeških življenj uničil. In on se dejansko potem tudi za svojo smrtjo se je strinjal z tem izborom filma, da bo on dejansko za svojo prerano smrtjo, tudi ko bo plačal. Zapustil družino, bo plačal dejansko karmični dolg do tistih žrtev. Okay. Seveda potem v naslednjem življenju bote potem spet skupaj. To me zanima. Torej te bližnji naši, ne? Torej ne vem, ali so to starši, ali so to partnerji, otroci, so je to naša dušna družina, ki se srečuje torej tudi v naslednjih utelešenjih? Ja, mi temu rečemo menjava vlog, ne? Dejansko mi imamo tam nekje dve do štiri osebe imamo nekje v življenju, katere to je nekje poprečju, ne? Ene ima ene, ene ima dve, nekdo ima tudi šest. In dejansko tam dve do štiri je neko tisto poprečno število, ko mi imamo dejansko danes osebe, katere so bile iz preteklih življenj. Točno danes. In ne vem, dam primer, moj brat je bil dva moja življenja nazaj, leta 1540 na Britanskem otočju, in on bil moja žena, ja, jaz bil pa pač moški. Wow. Ja. Torej, vse te informacije lahko pri tebi dobimo. Ne? Ja. Torej, kaj pa tisti ljudje, ki v bistvu imajo prvo utelešenje in pridejo k tebi, Alen, povej mi, kaj se je meni dogajalo v prejšnjem življenju? Ne more se ni zgoditi. Ne, ne more se ni zgoditi. Ne? Tako, ne. Zarečmo tudi, eni ljudi bi pa radi mogoče ene trenutke, ene, bom rekel, neprebavljene stvari z določeno osebo radi povezal. Aha, jaz imam z njo karma, jaz imam z njim karma. Če si prvič tukaj, ne moreš imeti. Ne? Ampak je pa res zanimivo, če mi imamo najmanj prvo utelešenje že za seboj. Ja. Je pa zanimivo to, da v večini primerov je naše bistvo utelešanja, torej namen utelešanja, vračilo karmičnega dolga. Torej, in tisto, kar smo delali v prvem utelešanju oziroma v drugem, v katerem koli, tako. Aha, torej za nazaj plačujemo. Kaj pa v bistvu vse te,
bom rekla, tegobe, ki jih nekateri doživljajo ali pa to, ne, ki si rekel. Prej sva nekaj govorila tudi o podzavesti iz prejšnjih utelešenj. Torej, dejansko nosimo stvari v naslednje utelešanja. Tako, to sem zamislil prekarnično dolgo povedati. Ja. Naprimer, če je ženska danes totalno nesrečna ljubezni, pa se skozi trudi neke moške imeti, pa jih dobi. Torej, rečemo, da je ženska izazivalna, atraktivna, bom rekel, seksapilna. Uh-huh. Okay. Torej, ima neko žensko energijo in tudi, bom rekel, rada izaziva moške. Pomeni, da lahko tudi ima sposobnost z večjimi moški naenkrat flirtati. Okay. Okay. To ni problema. Problem pa je, zakaj si pa še vedno nesrečna. Ne? In če gledamo samo nazaj, in lahko povem v obdobje. Rečemo, bilo, da ne vem, ampak mislim, da je bilo leta 1892 v Parizu, Natalija je bilo imela. Ne? Uh-huh. In ta Natalija je imela dejansko poklic, da je bila prostitutka. Torej, bila je barska plesavka, prostitutka in delala v bordelu. Bila je zelo atraktivna že takrat, kakor je danes. Torej, uh-huh. enako podobno telo si izbrala oziroma lepo telo. Ampak ta ženska danes že 60 let stara. Ampak še vedno je nekaj atraktivna. Ne? In kaj je bilo? Ona je bila tudi zelo dominantna, ker se z večjimi moški naenkrat igrala in pač je prišel Pariz en moški, kateri se v njo zaljubo, ona je tudi njemu obljubila dejansko, da bo z njim. Torej, da naj gre domov, ampak ta moški je že imel družino, naj gre domov, pa da naj svoji ženi pove, da je bo zapustil in tudi svoje dva otroka. Mhm. On je to naredil. On je šel domov, povedal je, da se pač v drugo žensko zaljubo, da bo tukaj vrata zaprl in da bo šel k nje, da bo z njo. Okay. No, ko prišel v bordel, je bil razočaran, ker dobesedno se mu je smela obraz in mu je rekla, kaj ti si res mislil, da bom jaz s teboj, poglej, koliko jih imam tukaj. In dobesedno potem noči in noči hodil tja, sam da je njo gledal, on je tam za šankom pil, je bil razočaran, sam da je njo gledal, kako dejansko z drugimi moškimi flirta. In na koncu je potem ona to. Torej naslednjem Tako, utelešenju. In kaj je bilo potem? Ne? Zaključek zgodbe je bilo pa potem, da je hotel spet ta moški k svoji ženi, logično, vrata so bila zaprta, tudi oba dva otroka sta mu hrbet obrnala, mm-hmm. je zelo hitro, torej, ko se je napil, v reki Seni je naredil samomor in je pač umrl. Ok, za sam konec me samo še na kratko zanima, Alen, ali se lahko v bistvu duša uteleši tudi, ne vem, v žival, v rastlino? Ne, to je že tudi zaradi nivoja zavesti. Pomeni, nivo zavesti, bom rekel tak, človek, bilka, oziroma človek, žival, bilka, minerali, pomeni vse ima svoj nivo zavesti. Ne? In zdaj, če snes kot človek delo slabe stvari, ja, mene potem najlažje neko v teho najde, da bom jaz mačka, pa bom jaz druge terapevtske nekako zdravo. To je samo bežanje. Torej, vedno boš moral sprejeti tiste posledice, kar si delo. Torej, če boš dobre posledice, oziroma dobre stvari delo, boš imel lepo karmo. Torej, karma ni vedno slaba stvar. Boš dobil lepo karma, če boš pa pač delo slabe stvari, evo ti slaba stvar nazaj. Izkusiti moraš. Torej, okay. Če smo mi danes povzročitli in okomu delamo gorje, torej varjanja, ne vem, ubijanja, kriminal, ne vem, kaj se živo, iz enega človeka dobesedno naredimo, da je siromak. Zaradi, bom rekel, potešite svojih sla. Torej, da imam jaz denar, aha, ti boš pa zaradi mene revn. Zaradi mene boš zgubil stanovanje, zaradi mene se boš ločil. In tak naprej, in tak naprej, in tak naprej. Zaradi mene te bo izselil. Dobesedno to se lahko človeku zgodi. Ne? In zdaj, če ta človek dela to večjim ljudem naenkrat, je sigurno, je, da ima karmo na tem. Ampak najverjetneje se bo v naslednjem življenju rodil revn, zelo revna oseba in tudi ta revna oseba bo morala dejansko od svojih bivših žrtev dobivati te stvari nazaj. Pošle. Ker takrat mi se sedaj počutimo kot vlogi povzročitla, torej imamo svoje nivo energije, ne poznamo pa, bom rekel, energije naših žrtev. In mi moramo zato samo nazaj dobiti. Okay. Še zadnje vprašanje, potem pa moramo že zaključiti, ker nam čas preganja. Kaj se, Alen, zgodi po smrti? Po smrti, okay. Tri opcije imamo, bojda, ne? Ja, res je. Torej, duša po smrti, po človeški smrti, lahko zapusti telo in gre dejansko za svojim vodnikom. Najverjetneje po pogrebu gre v luč. Mm-hmm. Nekaj časa še ustraja dejansko, da svoje svojce, oziroma da mi svojce nekako potešimo, potolažimo, mogoče kak znak damo, ne vem, tripanje luči, belo pero, kovančki, kakorkoli, morda kaka dlan na kakem ogledalo in tak naprej. Ne? V sanjah se pojavimo, ne vem, nenadna sprememba temperature, rečemo, naenkrat nam je hladno, naenkrat nam je toplo. Tist, kako se reče, kurja koža, te stvari, ne? Piskanje v šesih in tako naprej. Ne? Dejansko, tu mi damo neke znake in ponavadi po pogrebu gremo in se gremo zdraviti. Okay. Ponavadi, zdaj, če duša imela, bom rekel, lepo in lagodno življenje, da šla spat, zbudila se več ni, ok, to je nekaj najboljšega, kar se lahko zgodi. A ne? To pač greš, si želimo, ja. Tako, nisi neki energetsko ranjen, torej greš tudi zelo hitro v svojo skupino duši in potem z vodnikom pogledata, ali imate še kaj zaraševati, ali je to dovolj. Potem pa imamo drugo pot je pa ta, na primer, da dosti tuž danes tudi tava. In obstajajo ljudje, kateri vidijo te mrtve duše, torej entitete raznorazne. Mm-hmm. Dobesedno jih vidiš, pomeni za svojimi človeškimi čmi, jih vidiš ali pa tudi slišiš, ali pa oboje. A ne? In dejansko, zakaj duše tavajo? Tavajo pa samo zato, ker umrejo nenadne smrti.
Torej, jaz sem prej povedal za pričakovano smrt, to je pa nenaklepna smrt. To pa pomeni, jaz v službo grem iz službe, me več ni, ker imam prometno nesrečo. Ampak zakaj? Mogoče snes nekomu mora biti lekcija. Torej, mogoče nekdo bil vedno za volanom pijan, rečemo, da bi skozi pod vplivom alkohola, pa že zgubo spit, pa je avto razbil, pa se živo. Ampak se človek iz teh lekcij ni nič naučil. Dokler mu Bog ni dal tiste najhujše lekcije, tako zdaj boš pa povzročil smrt nekoga. In na koncu boš tudi samomor, ker mogoče tvoje oziroma zavest tega ne bo sprejela, bo sam naredil samomor. Ali pa v tem primeru si naredil karmo, torej v drugem življenju boš plačal tudi nekako. Super. Ne? Alen, hvala lepa za vse te informacije. Torej vsi tisti, ki vas zanima, kaj več 4. marca si lahko seveda torej tudi vi privoščite prav poseben mističen večer z našo Anito Rehar. Ne pozabite nič 26 200 230 ali pa klepetokkavi.si.